Mamica,
se lahko najdejo tukaj za odrom? Lucija Kostenčaka, Jan Kočeva, Imelina Fifol in Tadeja Ružnek. Kočever je se znam, mislim, da je vsak trenutek krajši, ker se uspejo najti. Se bo potem malce podaljša, ko se spet kdo izgubi. Torej, Jan Kočeva, Arden Orehek, tudi oni so se izgubili. Ide trije se so krajši v tem prostoru. Elina se je že našla, bravo. Torej, Jan Kočevar, Amina Trnjanin, Grega, kako je na progi? Javijo, ki bo česa se našla.